Občane Kamnika in radovedne turiste ob vstopu na avtobus v času jesenskih počitnic čaka lepo presenečenje. Gospod, ta teden imate zaston prevoz, tako da ne imate še popust, če ga boste kaj uveljavilo. V Kamniku so se odločili, da krompirjeve počitnice popestrijo z brezplačno vožnjo po mestu in okolici. Vse, kar morate storiti vi, je, da se usedete na pravi avtobus. Do priljubljenih kamniških destinacij lahko v tem tednu pridete za ston. S kuponom popusta, ki ga prejmete ob vožnji, pa lahko izkoristite ugodno turistično ponudbo. S Kamnik busom želimo med krompirjevimi počitnicami približati destinacije Kamnika vsem ljudem, ne le Kamničanom, tudi vsem Slovencem. Zakaj si se odločil za vožnjo s tem avtobusom? S prijateljem sva se zmenila, da greva pogledat malo naokoli, pa za ston vožnja je. Zato, ker je brezplačna vožnja na te dni v času počitnic pa. Vožnjo po mestu in zeleni okolici vsak dan popestrijo tudi z lokalnimi jesenskimi dobrotami, ki jih postrežejo kar na avtobusu. Krasno zgleda. Danes smo se odločili, da potnike Kamnik busa presenetimo s tuhinjsko filo, ki je dnevnim migrantom očitno teknila. Super je. In jim pričarala še prijetnejši izlet po očarljivem mamutovem mestu.